novinarski konferenci v Radovljici je kandidat za župana občine Radovljica Ciril Globočnik predstavil listo, med katero je izbral ljudi iz različnih področij. No, res je, jaz sem prav počaščen, da sem dobil v bistvu listo 25-ih pa samega, to se pravi 26-ih ljudi iz različnih področij. Poudaril bi pa predvsem to, da prihajajo iz vseh 12 krajevnih skupnosti in pa seveda, da so tudi različne starosti, od najmlajših pa tudi do najstarejših, ki so že v pokoju. Seveda pa pričakujem, tako kot so tudi danes na tiskovni konferenci vsi povedali, da bo maksimalno dobro sodelovanje in pa da bom imel nekje tudi servis predvsem na vsakem področju, katerega oni predstavljajo. Zakaj ste se vi odločili, da vstopite na listo Cirila Globočnika? Odločil sem se zaradi tega, ker Cirila že dolgo poznam in mu zaupam in pa ker želim, da sledimo skupni ideji. To je, da delamo za nas domačine, za nas občane, občine Radovljica, da nas strani ne ločijo, ne levi breg, ne desni breg nas ne loči, ne leva stranka, ne desna stranka. Mi želimo delati za nas. To, kar živimo, tukaj, kjer živimo, od vse, od kulture, prostora, seveda brez industrije ne gre, in pa našega dobrega počutja v tem kraju. Prvo, kar je, me je Ciril Globočnik povabil, da pristopam na listo. Seveda sem se odločila šele po pogovoru z njim, ker zanimal me je njegov pogled na socialno varstvo, na področje revščine, na področje stisk, s katerimi se jaz pri svojem delu srečujem. In glede na to, da v njegovi viziji, kako bo zastavil program in delo, sem najdla nekaj skupnih točk, se mi je zdelo prav, da povabilo sprejmem. In seveda, moj cilj ni bil, da se vključim neposredno v občinski svet, ampak predvsem, da postanem sogovornik in sodelavc pri oblikovanju programov na tem področju. Zdi se mi zelo pomembno, da v neki lokalni skupnosti seveda najde mesto in prostor tudi področje socialnega varstva. To je preprosto življenje, to je vsak dan, s katerim se mi srečujemo, pa ne morem reči, da nismo do zdaj sodelovali z občino. Seveda smo, pa vendar so tukaj še možnosti odprte, da se to dopolni in razširi. Hvala. Moram reči, da sem bil zelo vesel in ponosen, ko me je Ciril vprašal, če bi sodeloval v njegovi listi. Sem pa sicer strokovnjak za področja, ki jih pokriva Ministrstvo za okolje. Čeprav sem delal na Ministrstvu za gospodarstvo, je veliko problemov skupnih, kot na primer področje trajnostnega razvoja, področje učinkovite rabe energije, področje obnovljivih virov energije, področje prostorskega razvoja, področje obravnavanja odpadkov in tako dalje. In pripravljen sem sodelovati s svojimi izkušnjami in pomagati bodočemu županu. Hvala. Ciril je že z dosedanjim svojim delom v plavalnem klubu Radovljica in pač tudi poznaje kot selektor slovenske reprezentance dokazal, kaj je sposoben, da je sposoben iz malo narediti veliko. Potem zato, ker je nestrankarski kandidat, ker enostavno mislim, da smo vsi občani naše občine, politike enostavno naveličani in upam, da bomo presegli oziroma, da bo s pomočjo Cirila novega župana, v katerega si vsi verjamemo, ta zadeva presežena, ker ta črno-belo ali pa črno-beli pol enostavno ne deluje dobro. Hvala. Jaz prihajam z gospodarstva, ki pa bom rekla, da je zelo pomemben, da je Ciril šel tako na široko, da je zajel vse področja, ki pri nas v naši občini je gospodarstvo zelo, zelo nazadovalo v zadnjih letih, ni bilo prisluha strani občine, tako da mislim, da je ta zadnji čas, da se zadeva obrne drugam, ker brez gospodarstva zadeva ne more funkcionirati
eno z drugim je povezano. Zelo sem vesela, da smo z vseh področji, ampak gospodarstvo je tudi tisto. Gospodarstvo ljudi zaposluje, če imajo ljudje zaposlitev, pač imajo pogoje za preživetje, kar je vse posledično in zelo veliko je od gospodarstva odvisno. Mi bomo predvsem v to smer skušali delovati, da ne bo tiste strankarske razklanosti, predvsem v dobrobit občanov in občank in pa da bomo mogoče skozi to neprepiranje dosegli kakšen moment boljši in da bo seveda boljše za ljudi.